Kako delo glasbenika zaznamujejo družbena omrežja? Ustvarjajo neki dodaten pritisk ali so bolj orodje za pridobivanje novih oboževalcev? Ja, to je bolj vprašanje zate spet, ker je, ne sledim družbenim omrežjem. Prebral sem zelo zanimivo izjavo Paula McCartneyja, je rekel, hvala Bogu, da nismo štartali kariere v času družbenih omrežij, pa še pol gotovo nikoli ne bi to dosegli, ker smo, če bi štartali v času družbenih omrežij. Ne. To že nekaj pove. Ne. Pove, da so pomembne, po moje, no, marsitere druge stvari, razen muzike. Ne. Po eni strani pa, če je dobra muzika, pa jo zlasti najbrž med mlajšimi, ne, pa to lahko sfuraš. Še zmeri se mi zdi, da se sfura, res sfura. Tisto, kar je na terenu, pustimo tisto, kar je na televiziji, ki je ponovadi nekaj tako, ker se sfura na druge načine ali pa radio, ne, kjer so druge spet tenzije, ampak tisto, kar se sfura na koncertih, tisto pa pomaga samo muzika, po moje. Ok, ampak ti recimo imaš Instagram, ne? Pa Facebook. Instagram nimam. Facebook mi pa delajo, mislim, ekipa, mislim, mojih čisto zato, da imamo striktno za koncerte, objavljene koncertov, pa zgodb z koncertov. In tudi na hoden gledati na moj, mislim, Facebook, ker niti nimam dostopa. Tako čas mi kakšen pokaže, kaj. V bistvu, jaz ti tudi zavidam, da ste začeli v času pred družbenimi omrežji. Mi smo v bistvu prisiljeni v to, da se konstantno reklamiramo prek svojih pageov, pa prek pageov od drugih bandov. In je prav pritisk v resnici, ti vzame tako kreativno energijo, veš, ker razmišljaš bolj o tem, koliko boš posnel dober story za koncert, kakor da boš napisal kakšen nov komad pred koncertom. Glasba se je tako precej razvrednotila. Tisto, kar je bilo v zraku, se je vedel. To se po lokalih se je to širilo in vsi so šli pogledati, kaj se to dogaja. Mi smo imeli prvi koncert brez 18 plakatov na roke napisanih, pa je bilo 396 kart prodanih, polna moščanska telovadnica. Ja. Ker ljudi je nekaj zanimalo. Ne. In to se je vedel. Ne. Ta v bistvu primarna energija benda pa taka, to najbolj bistvena. Ne. In tista, ki potem odločala, kaj bodo šli ljudje poslušati in kaj ne. Okay. Je spet, ne? No, daj. Evo, to smo malo že. Koliko je na slovenski sceni seksa, drog in rock'n'rolla? Štarti ti iz tvojega okolja. V bistvu, kakor se gibljem z ljudmi iz scene, pa kakor se gibljem ljudi, ki niso v sceni, bi rekel, da na sceni je manj drog, kakor na ne-sceni. Se mi zdi, da so se droge zelo razširile v mainstream občestvo. Tako da alkohola nekaj je. To ne smemo zanikati. Seksa je pa tudi nekaj, no, mislim. Ampak se mi zdi, da je zelo v mejah normale, no. Ni tistega hedonizma, kakor je bil včasih. Ne, se tudi tako. Tle še zmeri mislim kar podobna zadeva. Ne. Ja. Bendi saj resni, praktično mi smo vadili. Nismo hodili niti toliko ven, ampak smo v glavnem, mi smo bili tudi že v službah, ker smo vedeli, da moramo delati, če hočemo tudi igrati. To je bilo. In mi smo hodili vaditi in kakšen pir si že spil, ampak je bila muzika res tisti primaren vibe. Ne. In dejansko so tudi prihajali punce, tudi v plet za vajo. In to je bilo, ni bilo zmeri seks, je bila tudi v bistvu prijateljstvo, ljubezni, vse se to. In tega je bilo kar dosti kostno. Bil sem na tej sceni rockerski mlajši in je zelo podobna zadeva. Praktično ni konzumentov niti drog in za razliko od visoke politike, ne, kjer se pa, oziroma tudi visokega menedžmenta, kjer pa
koka kao eden od sistemov vladanja, ne, atributov. In to je znano, ne, se to, če pogledaš v Ljubljanco, vsake toliko časa pogleda Ljubljanco in rečeš, noben iz Muske ne spušča to v Ljubljanco. Ne. Torej, seks ja, droge ne. Pijača pogojno. Okay. Ampak res pogojno je zato, ker moramo vplivati dobro na mladino. Ok, kaj je glavni vir preživetja za glasbenika? Pri meni konkretno koncerti so v spredju, ne, pri nas v Angliji za en koncert rečemo, moraš ti, en band mora še 80 ljudi zraven plačati. Pri nas plačaš mogoče menedžerje. Drug so avtorske pravice, kjer se pri nas že leta borimo, kar nekaj je uspel, eni so bolj zadovoljni, eni manj. Jaz sem s svojim rejtingi čisto zadovoljen zadnjih 30 let, tako da je to kar nekaj. Včasih, kadar iščeš kakšnega sponzorja za ploščo, gotovo noš nič dub, ampak pa kakšen oglas pa hotel reklamo za TV in takrat ga treba piliti, kot se reče. Tako da, in se spet to zapele. Tako da ni tako slabo, zmeri finomet, več zanima. Ne da se glih Michelangelo, nisem arhitekt, niti kipar, niti slikar. Ampak, ker že pišem tekste, pišem lahko še članke in pišem lahko še knjige, če ne bi bil malo preveč len. Ne vem, kako se ti, kako je zdaj pri vas glede tega? Ja, mi smo vsi v bendu študenti še, zaenkrat, tako da nimamo še rednih služb. Je glasba naš stranski prihodek ob študiju. V bistvu, ne vem, vse glasbenik je tako kar širok pojem, ne, imaš profesionalne, klasične glasbenike, ki itak živijo na plači oziroma so plačani po koncertih, ki jih zdaj očitno tudi ni, ne, ampak upam, da imajo vsaj tiste svoje redne plače od svojih delodajalcev. No to, če si v rock'n'rollu, ne računaj na državo. Je glasba posel, koliko poslovneža mora biti v glasbeniku? Verjetno bi težko rekel, da smo lih poslovneži glasbeniki, ampak se mi zdi, da smo definitivno danes kar vrženi v to samo promocijo in samo prodajo, tako da na nek način poslujemo sami sabo. Ne vem, koliko je to sicer prav, ampak mislim, da je to tako danes. No. Po eni strani je seveda položaj v Sloveniji, ne, zaradi tega naše majhnosti, si omejen zaradi tega položaja. Ne. Po drugi strani mislim, da je pa vse so še zmeri, kakorkoli govorimo čas v kakšnih igrah pa tak, so pogoji še zmeri bolj pošteni. Ja, ti boš v Sloveniji še zmeri dosti lažji, če narediš dobro muziko, jaz mislim, da lahko uspeš. Se strinjam. In da imaš toliko pozitivnih ljudi na raznih teh zadevah, da bodo to ugotovili. In publika pritiska in dejansko to najboljš, kar lahko delate. Z vsemi temi načini in potem seveda s komadi, ki jih naredite. To je tist vrhunc ustvarjanja. Ne? Ampak pri nas je seveda omejen zaslužek. Ne? Pri nas si lahko, tako kot v slovenski ligi, vsi v nogometu, rečemo, vsi strmijo, da grejo ven igrati. Ne? In grejo lahko in dobijo priložnosti. V muziki je to 100-krat težje. To je tako.